Spoštovane gledalke in gledalci, lep pozdrav vam pošiljamo iz studija Slovenske katoliške televizije iz Maribora. Delati 38 let neprekinjeno, brez dneva dopusta, od jutra do poznih nočnih ur, na dan opraviti tudi po 10 težkih operacij. V vsem tem času se odpovedati svoji plači in biti zadovoljen le s streho nad glavo, s hrano in malo drobiža. To je bilo veliko srce Slovenca, doktorja Janeza Janeža, misionarja slovenskega kirurga, ki je leta 1990, 11. oktobra, umrl po truda polnem življenjskem delu na Tajvanu. V teh dneh bo torej 30 let od njegove smrti. Rojstva za nebesa, bi raje rekel, najprej našemu gostu, gospodu Tonetu Ciglerju, salezijancu, pisatelju, pedagogu. Lepo pozdravljeni, gospod Ciglar. Hvala lepa. Gotovo je gospod Janež takoj po smrti bil deležen poveličanja glede na njegovo življenjsko pot. Kaj pravite? V to bi morali biti dejansko prepričani, ker ena od temeljnih stvari, s katero bi ga lahko označili, je bil 100% evangeljski človek. V knjižici, ki sem napisal, sem postavil njegovo življenje med blagre na začetku, Matejevo 5. poglavje, in pa končal se z 25. poglavjem Poslednja sodba. Torej, Janeš ni bil tisti, ki bi blagre oznanil, ampak je blagre živel. Ni samo rekel blagor, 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 ampak je rekel, žejen si, dam ti vodo. Bolan si, te pozdravim, si bolan, te pozdravim. Torej, raje rečemo kot smrt, rojstvo za nebesa, ne? Tako, normalno. Ja. Potem dobrodošli gospa Sonja Jemec iz društva doktorja Janeza Janeža iz Dola pri Ljubljani. Iz Sveta Kralina Dolsko. Dolsko? Ja. To ni Dol pri Ljubljani? Je drugač kraj. Pošta Dol pri Ljubljani, ampak cerkev je pa Sveta Kralina Dolsko. No, lepo. Dobrodošli. In gospa gospodična Lidija Sušnik, igralka sicer, nedolgo nazaj smo vas predstavili na našem programu tudi kot tisto, ki stanuje v centru Kraljice miru na Kureščku, kaj ne? Tako je, v Marijini hiši na Kureščku, da. Tokrat ste prišli po drugi poti, bomo še izvedeli v nadaljevanju, tako spoštovane gledalke in gledalci, to so torej naši današnji gostje, želimo predstaviti zanimivo, pestro in zelo bogato, plodovito življenjsko pot doktorja Janeza Janeža. Najprej, gospod Ciglar, vi ste izdali, napisali pravzaprav knjižico Dr. Janez Janež, Utrinek Božje dobrote, ki je veljala dolga leta za edino avtobiografsko delo v Sloveniji o tem znamenitem kirurgu. Gotovo ste morali veliko raziskati o njem, da ste vse to napisali. Kako je pravzaprav nastala ta knjižica? Odkot ste jemali vse informacije? Meni ni bilo treba veliko raziskovati, ker te knjižice ne bi bilo brez gospoda Andreja Majcna. In posredno tudi gospoda Kereca in pa sestre Konštantine. Torej, treh misionarjev? Štiri, če se zdravim Janež. To je štiri peresna detelja, ki je skupaj delovala na Kitajske, najprej v Čautongu, potem po 52. letu, ko so bili izgnani, pa se seveda potem Janež preselil na Lotong. Če preštejemo tista štiri leta, ki je delal v Čautongu, pomeni, da 42 let bi misionar operal. 38 na Tajvan in 42. To meni ni bilo treba veliko, pograbali smo to priliko, ker če sem samo poslušal gospoda Majcna, ko sem ga prvi slišal govoriti o Janežu, prav tako kar recel, 58. leta na Reki, ko so nas obiskali v inovicijatu, sem zaslutil, da je to nekaj enkratnega in velikega, s kakšnim zanosom, s kakšnim navdušenjem so dejansko govorili ti ljudje. Kadarkoli si enega omenja, tako je v drugih treh govoril. To je neverjetno, tako različni ljudje so bolj različni, ne morete misliti. Pa tako dopolnjujoči, dejansko čudovit ideal krščanske skupnosti, ki dovoljuje različnost in se iz nje bogati. No, začnimo nekje s to življenjsko potjo doktorja Janeža. Bil je torej rojen na Dolskem, ne? Pri Ljubljani. Kako je šla njegova življenjska pot? Bilo je kar nekaj otrok v njegovi družini, ne? Ja, to zdaj, če povzamemo nekaj glede na misijonsko pot, ne, za njega je značilno, kakor tudi za one štiri, kako se jih je Bog vodil v poklicu. Bog, kot pravi gospod Majcen,
vozi strašansko ostre ovinke, ampak vedno zvozi. In če smo mu poslušni, sledimo njegovim navdihom, potem je to vedno čudovita zgodba, za katero se lahko se zahvalimo samo Bogu. In tako je življenje bilo tudi dr. Janeza Janeža. Čeprav že kot 10-letni deček, potem še pozneje prihajalo v njegove sanje ali pa želje Kitajska, ampak vse, kar je potem počnel, ni imelo na videz nič upraviti s Kitajsko. Uh-huh. Dokler ni prišel tisti maj 45. leta, ne, ko je bežal svojim kamiončinom in zdravili na Koroško in potem tista njegova rešitev, ko je v Rži preležal 7 dolgih ur in je tam padla temeljna življenjska odločitev, ki jo jaz občudujem in brez tistega nihče ne more razumeti dr. Janeza Janeža. Mm. Njegova mama so si sicer želeli, da bi postal duhovnik, ne? Ko je maturiral. Ja. Pa vendar on se je odločil, da gre v zdravniški poklic. Želja pri vseh teh 3 duhovnikih misijonarjih je bila ista. Pa so šli drugam. Na koncu so končali v misijonskem poklicu. Mm, torej, to pove, da nišče pravzaprav za drugega ne more vedeti, kako ga Bog vodi, ne? Ja, tega ne moremo vedeti, kako Bog vodi, ampak če je človek nekoliko dovzeten za to, kakor so ti bili, potem nastane čudovita zgodba. Mm. Prečudovita. In no, vaš Don Bosco, vaš sobrat, da tako rečem, in ustanovitelj, je dejal tudi za fante v oratoriju, kaj ne, da je njegovo delo vzgojitelja, da v njih odkriva, kaj je Bog v njih položil, ne, in da jim pomaga to razviti nekako, ne. Pomeni, on je odšel leta 45 Maja. V Vetrin, kajti tukaj se je čutil ogroženega, ne. Hoteli so mu streči po življenju. On je bil že kot kirurg v Ljubljani, to osnovno držje. Nekaj je, so prihajali pobirati članarino za OEF. Uh-huh. On je rekel, politika mene zanima. Dajte mi Nemca, partizana, kogarkoli in mi povejte, kaj ga boli, da ga jaz pozdravim. Uh-huh. Ne? In je bil potem na spisku, da ga likvidirajo. To je zvedel iz tajnih informacij, zato je 45. maja šel čez mejo. Bil je pa tudi prvi v ljubljanski bolnišnici, ki je opravil transfuzijo krvi, ne? Skupaj, sam je dejal. Recimo skupaj z doktorem Blumauerjem, Robertom Starejšim, je to skupaj načrtoval in Blumauer mu je veliko zaupal. Pozdneje sta celo življenje imela stike in pisna korespondence, zelo bogata, ampak zelo strokovna. Tako da, ko sem bil pri doktorju Blumauerju, da bi kaj dobil, rekel, da je tako strokovno in tako obsežno, da tega ne vem, če je to kdo. Jaz sem v tem odboru Janežem predlagal, da bi te pisma nekje zbrali pa tudi objavili. Mm-hmm. Ne vem, če je to bilo. No. Torej, umaknil se je v Vetrin skupaj za begunci pravzaprav slovenski? Skupaj z begunci. On je na kamion en privatni naložil gor zdravila in že med potjo pomagal in tam dejansko odprl poljsko bolnišnico, kakorkoli bi rekel, Vetrin je pomagal. Mm-hmm. In potem je prišla do tistega dogodka, ne, da so začeli vračati tako imena domobrance, čeprav mnogi ali pa skoraj večina ni imela domobranci nobene zveze, razen da so bežali čest, recimo, ne. On je pa zaslutil, kaj se ja, dogaja, on je pa potem bil zelo na začetku, 28. maja, 45. leta, da je šel v Vetrin, v koloni, zadnji v, ampak čudno se mu zdelo, kako da za njegovim kamionom angleški tank. In ko so prišli do postaje v Vetrinjo, je bila ena njiva Rži, je videl, da pa tam izročajo Angleži partizanom. Pomeni, nič ne bo z Jugoslavijo, ampak z Italijo, kamor so jih mislili poslati, ampak da jih pošiljajo domov v smrt. Takrat je bil tisti osebni trenutek, ali ta milostni trenutek, ki ga je Bog načrtoval, da je on skočil v Rž in ga nihče ni vedel. In je potem 7 ur preležal, da je bila tam že nekaj ura okrog polnoč, ampak teh 7 ur je potem on premišljeval in tam je naredil obljubo ali za obljubo in to je meni sledi najčudovitejše, vse druge je samo posledica, kar je on potem počel. Marija je prosil in obljubil, če me rešiš, bom vse svoje življenje porabil za uboge. To je bila njegova izpoved. Ni še imel družine, ne? Takrat je še bil ni vlak, bil, ne? Potem je to življenjsko načelo, ki ga je izkoval, potem dejansko 100% izvrševal celo življenje. 100% ali pa več. Kam je potem odšel najprej?
od tam? Najprej potem, ko je prišel in povedal, kam grejo domobranci, odnosno naši deportiranci, in potem je s tem rešil že tisoče in tisoče življenj, ki potem niso hoteli več se vračati s tem. Uh-huh. On pa je potem šel v Italijo, v Rim, ker je potem srečal še z mislijo, odnosno z povabilom monsignora Careca, ki je prišel v Rim poročati Pio 12. O razmerah na Kitajskem, uh-huh. in je rekel, da bi potreboval nekega zdravnika. No in potem je slišal Janeža in je rekel, mu pustil denar, da mu plača pot. Z Italije ni bilo možno potovati, dobiti vse te dokumente pravočasno, je prej dobil v Argentino. In tako je potem šel v Argentino do leta 48. Ko je potem 48. uspel dobiti dokumente, da je šel na Kitajsko in sicer celinsko Kitajsko v Čautung, tisto za Tibetom provincijo Yunnan, kjer je bil 300 km stran tudi Kunming, kjer je Karec začel, pa Majcen tam deloval. In tam je bilo 4 leta, ker so bile že od 37. leta Slovenije bistriške sestre. Sestra Konstantina je bila neka predstojnica tega dispanzera ali bolnišnice, brez zdravnika. In so morali početi vse. In italijanski menihi kamiljanci, ne? Takrat oni so prišli pozneje, sestre so bile prej. Potem so prišli kamiljanci kot zdravniki, odnosno družba za strežbo bolnikov. Ne? No in potem je prišlo 52. leto, ko je so bili vsi izgnani in Janež dosleden svojemu prepričanju. Razpustili bolnišnico, osebje bolnišnice? Oblast je razpustila osebje bolnišnice? En čas so tolerirali, tako kot komunijo zavedno, dokler se ponaslastijo, dokler je zdravil tudi njihove ranjence, je bilo dobro. Uh-huh. Potem so pa seveda vse zaplenili, razgnali in so seveda jih potem na koncu tudi izgnali. On je bil tudi obsojen na smrt, ne takrat? Več ali manj so nas mrsi bili obsojeni, razen, ker so bili trdo živi, da so zdržali, recimo. Razen gospod Majcen, ampak to je posebna zgodba, kako je bil mehko izgnan, recimo. Medtem, ko tisto pretrpeli kar precej poniževan in pa tista grozovita zaslišanja, saj sam nekje pravi, da to, kar je doživel, bi lahko doživel, ali kar je slišal, so tukaj pod komunisti, da je tam bilo to neprimerno hujše. Zato se je potem on z Kitajskega umaknil na Tajvan. On je potem šel v Hongkong, ko so, tam so se stekali reke beguncev in tam so že bili kamiljanci. In potem so morali pridi k nam na Formozo, lotno kribiško naselje, ker imamo skromno barakarsko skoraj naselje, nimamo pa zdravnika. Je rekel, grem. Domov ne grem, nikamo ne grem, grem takoj. To je bilo potem torej nerazvito območje tam, ne? Takrat je bila vsa ta, ne smemo reči Formoza, ampak Tajvan, ker Formoza pomeni portugalsko lepi otok, ampak Tajvan moramo reči, ker so kitajski občutljivi. Ne? Torej na Tajvan se je bil na pacifički obali, ribiško naselje, menda okrog 10.000, sila revni, nekako tudi ves otok. No potem že osamosovitev, odnosno izključitev iz Kitajske se je na otok naglo razvijal, kar se je tudi močno poznalo pri poslanstvu in delu dr. Janeža Janeža. Če primerjamo danes to, kar tam imajo, odnosno že za časa dr. Janeža, so to ene najsodobnejših bolnišnic, kirurških in to na svetu, ne samo na Tajvanu. Zgradile so se v tistem času, ko je on tam deloval. Ko je dr. Janez deloval, takrat so ja, to je zanimivo, 90. leta, ki je bil zgrajen 11-nadstropni klinični sodoben center, ki se je ponašal kot naj in je že imel na sobi svoje ime in priimek, kjer bo stanoval. Edino, kar je imel v te nove bolnišnice, je bilo to, da je prišel tja, tik pred koncem svojega življenja, da je snel tisto tablico, pravi, jaz tukaj ne bom. In je čez nekaj dni potem tudi umrl. Zdaj pa še razširjeno pred nekaj leti, še neprimerno večje stavbe, kjer so pa uredili tudi Dombosko, Janeževo predsobo ali avl ali kakorkoli rečemo, s spomenikom in z dokumentacijo 100.000 kirurških posegov, kar nišče ne more verjeti, ampak ker so dejansko strokovno vodili, brez tistih manjših ambulantnih posegov. Torej, kirurških posegov, ki so bili dejansko strogo vodeni v evidenci. Gospa Jemec, morda vi nadaljujete, kaj veste o njegovem delu, o njegovem delovanju v tamkajšnji bolnišnici toliko let? Vemo, da je izjemno skromno živel, da se je vsemu odpovedal pravzaprav in živel
tako rekoč v neki miloščini. Res je bil tak zdravnik, da je samo vprašal, povej mi, kaj te boli, da ti pomagam. Bil je 24 ur na dan na razpolago. Menda je imel sobo tudi nad operacijsko sobo. Stanovanje. In stanovanje, uh-huh. svojo sobo. In če je prišlo, naprimer, kakšen bolnik po noči, so ga samo poklicali in on je to takoj operiral in rešil. Nenehno na voljo, torej? Nenehno. 24 ur na dan. Zanimivo je pa tudi to, da je sam dejal svojo kri, če je bila kdaj ta potreba. Je da je bil tudi... sam krvodajalec. Uh-huh, uh-huh. Je pa se tudi zelo trudil za to, da so že v začetku pridobili tudi potrebne naprave za upravljanje njihovega dela, ne? To samo pa, to, takrat, ko je bil on v Argentini, se je spoznal z velikimi, veliko Slovenci in tudi vso literaturo in kakšne aparate je dobival potem, naprimer tudi iz Amerike. Tako da so imeli celo prenosni rentgen v prvi bolnišnici. Bil pa je za sposoben, da je operiral karkoli. Ni bil samo specialist za določen organ, ampak karkoli je koga bolelo oziroma je bilo za odstraniti, je on operiral in pozdravil. Zelo zanimivo, da so... Bil je pa zelo strog in zelo dosleden. Pri svojem delu. Pri svojem delu, ja. Zanimivo, da se je že od začetka razširila daleč naokoli informacija o tem znamenitem kirurgu, zdravniku, da so ljudje rekli, da je to čudežni zdravnik, pri katerem se da vse pozdraviti, ne? Z Bogom bi deloval, kaj ne, gospod Ciglar? To je bil dejansko eno zelo grobo soočenje zahodne medicine z skalpelom, z kirurški nožem, tam tega niso. In to je bilo prvo tako soočenje, takemu človeku ne zaupati. To je zahoda prije, to ni dobro. Ne? In ko smo videli te prve uspehe, recimo že v Čautnu, ko je tisti možak prišel daleč in je imel ko gosje jajce, kamen v mehurju, mu ga operiral in potem odšel zdrav domov, potem pa so reke se stekale in so verjeli v moč tega. Ne? To pomeni premagati ta predsodek, ne, zahoda, Kitajcem priti pa vznaneti nekaj novega. To je, gospod Majcem vedno rekel, samo tega ne počnite. Ne? No, zanimivo je, kako je tudi tajvanska država pogledala na tega kirurga, ne? Mu podelila celo najvišje državno priznanje. Ne? Dvakrat je dobil dobri človek in lansko leto še posmrtno še enkrat. Tako da... Doktorja Janeža lahko primerjamo z našimi največjimi misionarji po svetu, ne? Sigurno. Ne le slovenskimi. Kar je bila mati Tereza v Kalkuti, denimo, kar je Pedro Opeka na Madagaskarju, kar je bil pater Miha Drevenšek za Zambijo, da ga je vsa Zambija poznala, denimo, in tako naprej lahko gotovo rečemo tudi za doktorja Janeža, da je toliko pomenil za Tajvan, ne? Letos smo imeli obisk. Cel avtobus je prišel iz Tajvana k nam na obisk. Smo jih lepo sprejeli in celo en zdravnik je bil zraven in dve sestri in sta imeli tudi pričevanje, kako... Iz tiste bolnišnice njegove? Iz te njegove bolnišnice Svete Marije. Gospa Jemec, zanimivo je tudi to, da je dr. Janeš tako rekoč že od začetka svojega delovanja na Tajvanu poskrbel tudi za izobraževanje medicinskega osebja, ne? Vedel je, da brez strokovnih delavcev oziroma medicinskih sester ne more popolno opravljati svojega dela. Zato je dal sezidati šolo za medicinske sestre. Bil je zelo strog do svojih sester in so morale pri operacijah res takoj podajati, kar je potreboval. Gospod Ciglar, kje je dr. Janeš pridobival svoje strokovno znanje? Torej v Ljubljani,
osnovno, temeljno na medicinski fakulteti, potem je dopolnjeval v Zagrebu na medicinski fakulteti in potem še posebej specializiral v Gradcu, kjer je tudi v 50-letnici in doktorat, odnosno diplome, dobil zlato diplomo, ki je seveda ni sprejel samo osebno, ampak je brat Korel. Sicer je dobil več priznanj, ne? Najvišjih pravzaprav, ne le od tajvanske države, kar smo že omenili, tudi od drugod, ne? Tudi od drugod, no, za to tajvansko bi rekel to, kar me dejansko preseneča in je čudovita stvar v njegovi osebnosti in nam vsem poduk, ko se dobesedno nekako razhudi, ampak da ne bi žalil tajvanske države, odlikovanje sprejel, ni pa ga razglašal. Dober človek pravi, a smo res tako nizko padli, da moramo dobro nagrevati, ne da pa delamo dobro zaradi dobrega. To je njegovo evangeljsko načelo, ker to je njegov etični kodeks bil dejansko tako evangeljski, da drugače ne more biti. Ta odnos njegov do bolnikov, ne. Bolnik ima vedno prav, vedno ima prednost, ne glede na to. Vedno ima prednost. Zakaj ima vedno prednost? Ne zaradi tega, Bog je to in to in to. Ampak je vsakem bolnikom videl Kristus v obraz, ki mu streže. Ja, Kristus v obraz. Vedno ima bolnik prednost, je pokazal tudi v obisku matere Tereze v glavnem mestu Tajvana, ne, v Tajpeju, ko ga je predstojnik kameljancev povabil, če se bo srečal z materjo Terezo, ne? Kaj je takrat odgovoril? Bolniki imajo prednost, bo moram biti tukaj. Pa ne samo to, če boste brali, kako je bilo za njo, ni samo, da on ni hodil na obiske, kako se je otepal obiskov, što tudi gospa Majda, pa mož sta hotela tudi priti men, da nekaj enkrat tja, za dalj časa ali pa celo za tja, ne hodita vsem, ker tu so druge razmere. Potem imamo v pismi gospodu Majtno, katerim je bil zelo v intimnih odnosih, lepo vas prosim, ne bom omenil, da je človeka temu in temu, pišite, da naj ne hodi k meni, ki jaz nimam časa, jaz ga ne bom sprejel in pogledal, jaz sem pri bolniki, vi razumete, pišite mu, naj ne hodi. To je, so bile take čisto, preprosto življenjske drže, ki so se mnogim zdele grobe, v bistvu pa je bila to apsolutna, 100% strežba bolnikom in ljudem. Čeprav ste omenjali njegove stike z gospodom Majcnom in drugimi, pomeni tudi za te svoje kolege misionarje drugje ni imel časa pravzaprav za razna druženja ali pa srečanja? Kakor za koga. Torej, da te misionarje, ki so omenili, to so bili 100%. 100%. In so bili res v svojem apostolskem delu 100% in se niso tega dali nikomor motiti. Gospod Majcen, da to omenim, je pa bil 3 leta tudi na Tajvanu in sta večkrat z gospodom Janežem tudi prijateljevala. Kajti gospod Majcen je bil edini, ki ga je v te 42 letih Slovenec, ki ga je Janež operiral. Na Štefanovo 77. leta, ko je prišel na Tajvan, ko je bil izgnan, ga je Janež operiral kot edinega Slovenca in sta ostala v zelo pristnem, intimnem odnosu, tako da imamo pisma, vsa dokumentacija je šla v arhiv dr. Janeža Dolsko, kar smo imeli. Ne? In veste, da je pisal niti ne vsako leto svojim domačim, niti ne vsako leto. Ko so Majcne pa pisal tudi po 2-3 tipkane strani A4. Z izpovedniki in neke stvari je razdel Majcne tudi svoje mladosti, ki pa niso za javnost, ki mi je pripovedoval gospod Andrej Majcen, ker sta dejansko bila v isti valovni dolžini, torej reševanje duš in nobenega drugega pristranskega namena in pa ur. Gospa Jemec, ko gospod Ciglar omenja, da ste želeli k njemu na obisk na Tajvan, pa vam tega ni mogel omogočiti prav zaradi zasedenosti z bolniki in tako zaradi svojega dela? Ne, to je bila nečakinja, ne? Gospa Majda. Nečakinja. Nečakinja Majda. Nečakinja Majda z možem. Aha. Koliko sem jaz razumel, sta hotela en čas, da bi se pridružila v misijonskem delu. Pa ima rekel, za Božjo voljo ne hodite, ker je tudi drug svet. Se bojim, da se bo treba, ne hodite za Božjo voljo. Ampak vi ste vendar. Bila ste pa na obisku. Doktorja Janeža dobro poznali osebno tudi, ne? Ne. Ne, niste ga poznali. Ne, osebno. Se niste nikoli srečali z njim? Ne, nikoli. Mislim, jaz tudi nisem bila tam domačinka. Ampak sem prišla iz Ljubljane in takoj, ko sem prišla v to vas, kjer sedaj živim, vas Petelinje,
so takrat samo govorili tukaj dol, ker je mogoče 300 metrov razlike med njihovo domačo hišo in našo hišo, so rekli, je eden na Kitajskem zdravnik. Je bil tako rekoč zamolčana, ne, v domačih krajih. Tako da se to ni veliko govorilo. Potem smo pa leta 95 se odločili in smo ustanovili društvo misionarja dr. Janeza Janeža. Verjetno tudi s pomočjo vašega moža, takratnega župana, ne? Je mogoče. Pa predvsem pa je bila za to nekako, če rečem, kriva gospa Anica Dobrovc, pa takratni župnik gospod Jože. Takrat smo tudi ustanovili društvo. Nas je bilo kar precej članov, ki se nas je včlanilo. In prva stvar, kar smo naredili, smo mu dali narediti spomenik, oziroma obeležje je naredil gospod Evgen Guštin, Guštin, in ga je zelo dobro zadel, ker ko je prišel predstojnik gospodi Done na obisk k nam, je rekel, to je dr. Janeš, samo eno napako ima, vedno je skuštran, pa vedno je imel cigareto v roki. Ja, s kakšnim namenom pravzaprav ste vi takrat šli v ustanovitev tega društva? S tem smo nekako vrnili dr. Janeža v domači kraj. Najprej spomenik, v domači kraj. Ja, spomenik je tudi tako obrnen, da, da tako rekoč gleda proti domači hiši. In smo zelo, takrat je bilo še zelo veliko ljudi živih, ki so ga poznali in je bila takrat res to taka slovesnost, da... Ob ustanovitvi društva. Ob ustanovitvi društva, ja. No in sedaj, kakšne so aktivnosti v tem času, to je sedaj kar že nekaj let, ne? Moram povedati, da smo potem enak kip, ne isti, ampak enak kip smo takrat poslali tudi na Tajvan, da je v bolnišnici taka njegova ista podoba, ker v prejšnji bolnici je imel kip, ki so ga naredili na Tajvanu, ampak se ni bil čisto nič podoben. Naše društvo je bilo ustanovljeno leto 1995. leta. Takrat so bile prve take naše naloge, da smo imeli vsako leto oratorij. To je bilo najbolj taka posebna stvar. Potem smo izdajamo glasilo Phoenix, približno trikrat na leto ali pa štirikrat na leto. Phoenix je iz njegovega imena, ne? Na ja, Kitajskem. To je, ja. To je glasilo Phoenix in to je njegova pismanka tudi, Phoenix. Predvsem smo se odločili, da bomo delali dobra dela, da ga bomo posnemali. In skrbeli verjetno za njegovo promocijo, ja, da bi ga tudi, spoznalo tudi čim več ljudi. Tudi za njegovo promocijo. Imamo tudi sobo, spominsko sobo od dr. Janežu, sicer so v glavnem samo fotografije, tisto, kar je bilo možno, da se iz fotografij vidi. Pa, ker on je bil tako skromen, da ni, da niti ni želel, da bi se veliko vedelo o njem. Torej imate kot neko stalno razstavo? Stalno razstavo imamo. Je možno obiskati tudi? Možno je obiskati in jo obiskujejo in ponavadi tudi takrat jih lepo sprejmemo, pa malo razložimo, kako uspešen je bil in kako so ga spoštovali tudi tam na Tajvanu. To smo pa še posebno letos tudi ugotovili, ko so prišli iz Tajvana cel avtobus k nam na obisk. V letošnjem letu je šla tudi tale knjigica dr. Oki, veliki dr. Janeš, to pravzaprav že v lanskem letu. To je pa otroška knjigica,
smo jo so dovolili, da jo prevedemo in da po njihovem vse uporabimo, so nam dali vse predloge, tako da smo lahko uporabili vse, so dovolili. Čudovito. In smo to knjižico vsem otrokom za Miklavža darovali. Lepo, lepo. Tako da na Tajvanu so pravzaprav izdali več stvari o doktorju Janežu, ne? Tudi sedaj je v pripravi obsežnejši življenjepis, ne? Ja, to pa imamo sedaj že prevedeno, je že v tisku, tako da upamo, da bo sedaj, ko bo 30-letnica njegove smrti, da bo tudi ta knjiga išla. Gospod Ciglar, kaj pomeni biti laiški misionar? On je bil misionar, vendar laiški misionar, ne? Ni bil posvečena oseba. On je bil čisto preprosto zdravnik in je bil prvi laiški misionar Slovenec. To je doletelo njega, torej prvi laiški misionar Slovenec. To pomeni zdravnik in imamo zanimiv njegov zapis tudi z gospodom Aražmo, ki ga je tudi hotel v duhovnico, pravi, gospod, vi boste reševali duše, jaz pa človeška telesa zdravi. In potem na Tajvanu, ko smo tudi določene stvari govorili, kaj in kako, je on rekel, jaz bom Bogu dal odgovor za to, kakšen kirurg sem bil. To je moje poslanstvo. Moje poslanstvo je biti kirurg. Torej, z nekim doslednim življenjem po krščanskih vrednotah, tudi drugim kazati to pot. Gotovo, da so zaradi njega na Tajvanu, torej, krščanstvo dobilo, da rečemo tako, z neprimerno besedo, morda veliko simpatijo, ker je to, kar sem prej omenil, ne, ni pridigal blagere, ampak živel zrcalno podobo tega v 25. poglavju, ker je bil dobesedno usmiljeni Samarjan. Dobesedno usmiljeni Samarjan. Popolnoma. Njemu je bil človek to, kar je največ. In zaradi tega, da človeku pomaga, je bil pripravljen živeti ne samo asketsko. Imel je meniško kuto kot tretji rednik frančiškanci, ter ampak ni obleke, imel v omari. Čeprav so vsi vedeli, da Bore Redovniško živi kakor drugi. To bi njegovo pričevanje je bilo ta ljubezen in skrb in delo za bolnike. In tu nišče ni mogel ugovarjati. Zato nas ne preseneča ta budistična miselnost. Škoda, da je bil katoličan, ker če bi bil budist, bi bil že razglašen za božanstvo budizmu. Ja, zanimivo, da je pred leti tudi Televizija Slovenija skupaj z založbo Družina izdala videokaseto, verjetno kakšno dokumentarno gradivo iz njegovega življenja in dela. Vi, gospa Lidija Sušnik, gotovo niste mogli poznati doktorja Janeža, pa vendar, kako ste prišli na idejo, da se odločite pripraviti krajši dokumentarni film o tem velikem kirurgu Slovencu? Ja, mi smo zelo dobri prijatelji za eno družino iz Dolskega, iz Janeževe rojstne župnije in sicer z družino Selšek. In ko je Majda Selškova videla, da na Kureščku delamo razno razne predstave, predvsem o slovenskih svetniških kandidatih, je rekla, ja pa dejte še v Janežu kaj naresta, ne. No in potem takrat sem bila polno zaposlena z drugimi projekti, sem rekla, bomo že enkrat. No, potem je pa gospod Marko Avsenik, župnik iz Dolskega, prišel enkrat na Kureščok, poromal in smo se srečali in smo se malo pogovarjali ob čaju, pa je rekel, ja, letos bo pa 30 let od njegove smrti. No, in tako je bilo meni to kot eno znamenje, da dajmo pa zdaj narest. In sicer v začetku je bila mišljena predstava, glede na razmere, kakšne so v tem času, pa smo se potem odločili za film, oziroma za kratki dokumentarni film. Tisto bi vam bilo domače, ne? Da bi pridobili igralce, ne? Tako, bi kar z družino Selšek malo tudi bolj glasbeno naredil, ker to je glasbena družina iz te njegove rojstne župnije. Ampak potem moram reči sama, da ta projekt je kar povzel iz rok. Povzel sem rekla, mogoče pa Janež, kakršen je bil, se pravi, da ni hotel, da je poznan in da ga opevajo, tudi med drugim je ba je pred smrtjo skuril dokumentacijo in tako, a ne. Se nekaj, mogoče pa ni božja volja, da to delamo, a ne. Ampak kljub vsemu nisem imela miru, skozi me je nekaj gnalo. In moram reči, da ta projekt je bil pa res narejen
bom rekla, čez noč oziroma v zadnjem trenutku. Jaz sem večer pred, preden smo snemali, sem prosila Miha Trpina, sem rekla, prosim, bi lahko posnel nekaj kadrov, da bi imeli za filmček, je rekel, takoj seveda. Potem dva fantka, da sta mi snemala iz naše otroške molitvene skupine, Jakoba in Pavle, da sta snemala en prizorček. Vi ste torej osnovo pripravili najprej vsebinsko? Tako, jaz sem pripravila scenarij na podlagi knjižice Utrinek Božje dobrote gospoda Ciglarja. Ciglarja, tako. Je res čisto povzet, tudi odlomki so prav povzeti iz te knjižice, ki mi je tudi zelo všeč. Najprej sem jo seveda prebrala, da sem se malo spoznala z dr. Janežem. Potem je nastal ta scenarij in potem smo šli snemati. No. Ob tem so pa tudi nastale štiri pesmi. Čemu ste dali največ poudarka v tem filmu? Sigurno je največ poudarka na tem dogodku 28. maja 1945 v Rži. In nekako je ta motivika rži oziroma žita čez cel filmček nekako je to kot nek rdeča nit. In pa tudi ta simbolika, ne, klas je žito oziroma zrno, ki pade v zemljo, umre in obrodi v bilen sad. In to je njegovo življenje. Koliko v resnici Slovenci danes poznajo življenjsko zgodbo našega velikega laiškega misionarja dr. Janeza Janeža? Sigurno premalo. Ne vem pa, na kakšen način bi to še predstavili, da bi ga vsi spoznali, kako dober je bil in kako sposoben. Kakšne so te njegove kreposti, kako cerkev gleda na to njegovo delo, gospod Ciglar, kot laiškega misionarja, ki se je toliko žrtvoval, se odpovedal pravzaprav sam sebi. Ne? Danes mi je prišla na misel pač besede iz psalma, niso tako ljubili svojega življenja, da bi se bali umreti, zato se radujte nebesa in vsi, ki v njih prebivate. Ne? To so bili naši misionarji, ne? To je bil klasični misionar, kakor je rekel dr. Trstenjak, ko sem šel zaradi gospoda Kereca nekaj. Prej, to je bil klasični misionar. Odide in se ne vrača. Ne danes. Grem, če bo, pa mesec dni, pa dva, pa leto, pa grem nazaj. Prej, to je klasični misionar. To je popolno odločitev. To sem prej omenil to, da občudujem to njegovo držo in to zvestobo. Dani besedi, zvestoba dani besedi. On je vrži dobesedno bil kot seme vržen in je tam sklilo čisto novo. Čisto novo. In potem več nobenega omakovanja. Ne levo, ne desno. Premočrtno. Ne glede na težave in vire. To je priševalno. Ne? Zakaj je dejal, da nikoli več v domovino? To je pa morda več stvari. Vsekakor je bil razočaren na tem, kar se je zgodilo. Ne? To je ena stvar, ne, da je bil razočaren, kar se je zgodilo. Ker ni imel nobene, recimo zdaj, krivde. Ker je že tukaj bil to, kar je bil pozneje na Kitajskem in Tajvanu. Za človeka in je storil vse. In zdaj zaradi tega, ker ni podprl pač neke politične, ne, zdaj obsojen na smrt, se mu je zagabilo do konca. Potem pa seveda spet leto 1949 do 1952 Mao Tse-tungova Kitajska, ki mu je spet še dodatno granila življenje. Zato je rekel, nikdar ve to stvar. Ne. In se je odpovedal temu. Ne. In to je tudi ena od radikalnih pričevanj. Ne? Živim za to, za kar sem se odločil. Zdaj me več ne zanima. Ne turizem, mene ne zanima pogledati svet. Jaz imam vse, kar hočem, vso srečo, vse veselje, imam tukaj v bolniki, ki pomagam. Meni drugega ni potrebno. Ali to pomeni, da se je dr. Janež tako zelo predal Bogu tudi v tej svoji poklicanosti, tam v tisti Rži, da preprosto niti ni čutil več potrebe, da bi se kdaj vrnil v domovino, da bi obiskal svojce, da nimo, kaj nikoli ni prišel, ne več, potem domov. Nikdar nikamo, ne samo domovino. Tudi po Tajvanu je komaj kterikrat šel, kaj. Kterikrat je šel v kino, pa so ga z kina klicali, pa ne grem več, ker vidite, da me bolniki potrebujejo. Ob nedeljo, ko je bilo majčkem prostega, je imel avto, da se majčkem ven zapeljal na zrak med Riževo polje. To je bilo vse.
ničesar gledati, ničesar občevati, noben izpolnikov, prenehal je fotografirati zgradbe, stavbe, pravi, to mene ne briga. In potem rečem, meni so ljube, saj imamo nekaj notri fotografij, tista deklica, ki je bila obsojena smrt zaradi črvesja, ki so, pravi, to, kar se ti zdaj človek nasmehne, ali pa njegovo plačilo, komu je prvi v Čautungu prinesel tiste revež, ki je ne vem koliko dni potoval, mu je prinesel nekaj krompirjev v zahvalo čez nekaj dni. Ali potem na Tajvanu spet en možakar je prišel ne vem koliko značakom, kako daleč, pa ga je operiral, ki je moral podpisati, ne. In potem čez dve leti mu je prinesel košaro fižola. Prej dve leti ni bilo nič res, zdaj pa to, kar imam, sem prinesel druga njem. Prej to je moje največje odlikovanje in darilo. To. Gospa Sušnik, bo v tem vašem kratkem filmu tudi kaj iz te njegove radikalne odločitve za njegovo služenje bolnikom? Sigurno, saj to je bilo vse, kar je živel. Bomo skušali tudi, oziroma smo skušali prikazati tudi, recimo tako, so fotografije pred in po operaciji, to so ljudje, ki so imeli res, recimo ena gospa, tak vrat, tako tisto golšo in potem res neverjetno kaj. Jaz se tako čudim ob tem, kako je lahko nekdo tako, ne vem, rekla tudi samozavestno prestopov. Jaz mislim, da tukaj je bila res globoka povezanost z Bogom. In tako kot je tudi sam zapisal v enem pismu profesorju, redko kdaj pa tudi je pisal, je napisal, bil sem na cesti, a imel sem dvoje. Lep poklic in vero v Boga. In mislim, da je bilo to sigurno ključno, ta njegova vez z Bogom, da je res imel to milost, v bistvu, da je lahko toliko in toliko operacij delal, toliko ur, predvsem po noči operiral in tako naprej, ker to človeško gledano je nemogoče. Gospa Jemec, koliko je vam v vašem društvu doktorja Janeza Janeža poznana ta njegova intimna vez z Bogom in koliko imate poudarka pravzaprav pri vaših druženjih tudi na tem vzgledu? Vem tudi, da je imel rožne vence, da je premolil ne vem koliko rožnih vencev na dan. Med svojim delom je molil? Ali pa potem, ko je doma, ko je počival v svoji sobi. Izvolite. Na Tajvanu, veste, kaj je pogrešal? Monsignore Careca. Ker Monsignore Careca je vedno pri operaciji prišel, molil v sobi operacijski, ne da bi gledal, kaj se dela, rožni venec. Ali pa pod oknom. Prej, to mi je dalo moč. Neverjetno. To sem pogrešal na Tajvanu. Prej, zato sem, kadar sem le imel kaj časa, ne je potem pokazal rožne vence in pravi, kolikor smo morali iz perišnice poslati tudi rožne vence, ki je pozabil v žepih, ki je to. Torej, on je veliko molil, kadar je mogel, kadar je še bil toliko pri moči, da se je držal po konci. Morda še kakšni zanimivi drobci iz njegovega življenja. Vidva sta vendarle toliko bolj natančno seznanjena z njegovo življenjsko zgodbo. Še kaj tako zanimivega, kar bi lahko izpostavili? Zanimivo se mi tudi to zelo zdi. Takrat, ko je bil v Argentini, je bil v tistem taborišču, kjer so bili vsi te begunci in je delal pri zidarjih. In nekega dne se je nekdo nekaj ponesrečil in on ga je strokovno seveda obvezal in potem so ga vprašali, kaj pa si ti, ja zdravnik, no in potem je pa začel delati v bolnici. Zanimivo, ja. Še morda, gospod Cigler, vi se še spomnite, kakšne zanimivosti takšne iz njegovega življenja? Ja, da ostanemo na neki višini, da ne bi tiste morda nekoliko bolj, ki so včasih krožile kake stvari, grede cigaret pa tega so dobesedno vonalne, ampak da ostanemo pri dejansko v tej rževi njivi, ne, tu je bilo potem izhodišče. Jaz bi moral umreti. Zakaj nisem umrl? Božja milost je, Bog ima z menoj načrte. Zato ne morem, ne smem živeti niti dneva, niti ure več zase, ampak za druge, ker mi je življenje darovano. Izhodišče. Življenje mi je darovano. Zato ga bom živel za druge. Ne smem ga več zase. Bog je hotel tole. Torej, ta hvaležnost Bogu, zato zdaj ni bilo nič težko.
No, ni bilo nič težko. In najtežje v njegovem življenju je bilo, ne, ker smo prej govorili o sestrah, ne, gotovo je bil eden najtrši kamen tole, ne, da je uporabil eno misel, ki je sicer od sovjetskega pedagoga Makarenka, ne, spoštujem se, ker sem zahteven. Zahteven se, ker se spoštujem. Spoštujem te, ker sem zahteven tebe. Zahteven se, ker te spoštujem. In ker spoštujem bolnika, zato moram biti zahteven do sebe, da se privadim tega. Se zdaj samo pomislite, kaj pomeni te sestre, ki niso bile vajene klasičnih operacij z skalpelom, kot je to zahodno. Ker tega sploh niso vedeli, to z rok se je padalo, niso vedeli, kaj početi. In potem je izvežal, ko on je pa bil vajen. Brez besede, lahko kdo ob strani moli, brez besede delati vsak to, kar mora narediti. Pa brez vsakega odlašanja, trenutko. Ker bolnik to zahteva. Kakšno težo ima dr. Janez Janeš danes v slovenski cerkvi? Jaz bom en drobec povedal. Namreč to, da smo zelo še vedno zelo strahopetni, sramežljivi pri oznanjevanju tega in pa drugih likov, ki jih imamo. Nažalost. Kot da bi bila neka zavist, da drugi ne smejo biti tako veliki, kot so. Ne? Jaz sem želimljen, ko sem profesor, sem dajal tudi pri pedagogiki vsako leto vsake generaciji in ker precej let sem dal knjižico dr. Janez Janeš, Utrinek Božje dobrote, refleksijo, ne obnovo, refleksijo. Če se gospod ime spominjate, sem imel dvakrat v Dolskem, na tistem ramu, sem imel nič drugega, kakor citate iz tehle del, ki so dijaki napisali. To pomeni 17-18 letni. To so bila taka presenečenja, taka pričevanja, ti ljudje so dobesedno... Kar se je njih dotaknilo. Dotaknilo v globini. Ne, škoda, da se to ne dotakne večkrat, ker mora to trajati, da se ne, ker potem ljudje hitro pozabijo, če ne sledijo spet dodatni impulzi. Ne, ne. Ampak jaz imam cel šop teh pričevanj. No, pred oddajo ste mi povedali, naj to vseeno povemo našim gledalkam, gledalcem, ki se zanimajo, sedaj je še bolj podrobno za življenjsko zgodbo tega kirurga dr. Janeza Janeža, da se vaša knjižica še da kupiti, ne? Ja, na Salve ali pa recimo, če meni, z veseljem storim. Salezijanci Maribor, Engelsova ulica. Engelsova ulica 66. Ali pa Salve, Ljubljana, Rakoniška 6. Ja. No, pa vendar, kaj se premika v slovenski cerkvi? Mi bomo s to oddajo danes vendarle vsaj malo spet spomnili na tega velikega laiškega misionarja, Slovenca, zdravnika. Je to neki začetek sedaj? Morda, da bo to vodilo k temu tudi naš cerkveni vrh, da bo začel razmišljati o tem, da bi vendarle se začel tudi neki uradni postopek za razglasitev dr. Janeža, najprej za blaženega, seveda. To se je govorilo že, če se spomnite, tudi z gospodom kardinalom Rodetom, in kaj in kako so posebne lahko razlike, težave, ne vem kaj vse, jaz nisem za to merodajen in glede tega ne vem, vsekakor postopek mora voditi škof, kjer je umrl in ki je na koncu živel. To pomeni, tukaj ne moremo glede na to nič narediti. Kongregacija za svetniške zadeve pa svetuje, ne zahteva, svetuje, da za tiste ljudi, ki so živeli zgledno, tako zgledno, da jih lahko ljudje posnemajo, začeti postopek čim prej. Po smrti takoj zbirati priče, ki največjo težo imajo ustna pričevanja pod prišego. Ne čakati, da priče odidejo in potem imamo drugotne vire. Zato se mi zdi tukaj že kar močno zamujeno, 30 let. Ogromno ljudi ga več ne pozna sedaj, tisti, ki tam živijo. Tako da ne vem, to je čisto tehnično. Gospod Zigler, v Sloveniji, kaj pa na Tajvanu? Vi ste vendarle s tajvanskimi prebivalci povezani, ste rekli, da so prišli tudi na obisko Slovenijo. Kaj se tam premika? Morda pa tam vendarle tamkajšnja cerkev razmišlja, kaj v tej smeri? Pa res ne vem. Vam ni znano? Ne. Samo vem pa, da bi mogli tam začeti, ker ko je prvič nas obiskal Sveti Oče, je med temi kandidati tudi dr. Janeža omenil v Ljubljani. Takrat ga je omenil
samo na Tajvanu pa ne vem, če se kaj premika. Gospod Cigler, katere so tiste temeljne kreposti, po katerih cerkev sploh začne razmišljati, da bi se začel voditi neki postopek? Če dodam temu, kar smo prej rekli, namreč, ker so nekateri tudi pred njim ali mu pisali, kakorkoli govorili za svetništvo, je rekel, za Božjo voljo ne počnite tega, izbrišite iz svojega spomina to. To je bilo njegovo itak vse prikritine. Temeljne kreposti so pa to, kar je ljubi Boga in bližnjega kot sam sebe. In to je Janez izvršal v polnosti. V polnosti, ne? To je. To je to. Lačen, žejen, nag, bolan in sem ti ustregel. Ne glede na to, čigav, kakšen si. Kakor on tam govori. Ne prašam te, si črn ali rdeč, si naš ali njihov, si Kitajec. Ti človek Božji povej, kaj te boli, da ti jaz pomagam. Drugo za me ni pomembno. To je tisto, kar sem prej rekel. Videti v človeku, Kristus obraz in ustreči. In biti največji prijatelj, pravi Jezus, če si pripravljen dati življenje za bližnjega, doktor Janez ga je dal, ne? To je tako imano nekrvavo mučeništvo. Imamo krvavo, pa nekrvavo mučeništvo. Pa mučeništvo želja, če že hočemo reči. Recimo, ne? Mučeništvo krvi je lahko obsojen na smrt, v sekundi vam odseka glavo in je konec. Dobro, dal življenje. Kaj pa recimo 42 let takega dela, pa takega garanja, recimo, če ne prištejemo že življenje, ki je doma živo pričevalno. Pa popolna odpoved samemu sebi. Popolna, popolna. Svojim željam, vsemu. Vsemu. Samo služenje za bližnjega. S tem, da je on tako daleč prišel, da pravi drugi željav nima, samo to. To, da je na koncu želel to, kar je Bog hotel, po isti, to isto želje. Prav za me svet ni zanimiv. Za me kraj niso zanimiv, za me drugi niso. Ta bo nekaj, me ta ustrečuje. Jaz te najdem srečo. Ne potrebujem drugega. To pa ni se po isti že s tem, veste. Gospod Jemec, kaj si v vašem društvu doktorja Janeza Janeža želite za prihodnost? Ja, res si želimo, da bi bil postavljen na kot svetnik. Samo moram povedati, da imamo izredno veliko smolo, ker gospa Anica pa gospod Jože Grebenc sta imela veliko tega gradiva in sta na žalost v istem letu oziroma v dveh dneh razlike oba umrla in od tam nismo dobili skor nobenega gradiva več nazaj. Veliko tega gradiva, mislite pričevan na priprošnjo doktorja Janeža? Tudi pričevan in vse, kar je bilo, je, ne vem, kar nekam poniknilo in nimamo skor nič od tistega nazaj. Vam je kaj znano, gospod Cigler, če so na kakšne priprošnje bili ljudje uslišani k doktorju Janežu? To pa ne vem. To pa ni znano. Ne poznate, ne? Ne. Jaz sem slišala ena gospa, ki tudi prihaja na Kurišček, dela v bolnici, mislim, da v Trbovljah, in je rekla, da se veliko krat priporoča, ker prihajajo bolniki za dializo, za ledvico, ne? Težki bolniki in je rekla, da se veliko krat priporoča Janežu in da je uslišena. Lepo. Povejte nam, kdaj bomo lahko videli ta vaš kratki film? Kakor jaz vem, bo film prav tako kot ta oddaja na voljo za ogled, to se pravi v soboto 17. oktobra na predvečer misijonske nedelje. Na našem programu. Tako. Exodus TV. Tako. Sedaj poteka montaža pri nas, ne? Tako. Sem zelo hvaležna gospodu direktorju Zoranu Kodeli in pa montažerju Igorju. Gospod direktor je rekel, vrata so vam odprta, smo zelo navdušeni, lahko naredite pri nas filmček, ga bomo zmontirali. In ravno tako je on dal predlog, da bi se posnela pogovorna oddaja. Moram reči pa, da sem tudi zelo hvaležna in zelo vesela, ker ko smo en dan snemali v Dolskem, je gospod župnik Marko Avsenik več ur bil z nama z Mihom, ki sva snemala različne kadre, tako v spominski sobi doktor Janeza Janeža, pa v župnišču, tista originalna priznanja, pa v cerkvi svete Helene. Potem jo je peljal gospod Tončki Jemec, ki se še zdaj, v bistvu, Janez Janeš je bil rojen v pletarski družini.
In to pletarstvo je živo še zdaj v Dolskem in ta gospa Jemec še vedno izdeluje košare in tudi to bo nek delček na filmčku, nam je vse razložila in to ni bilo nič prej dogovorjeno, to je dejansko vse steklo takrat. In potem smo šli do rojstne hiše, so jo tudi zelo lepo obnovili, da je v bistvu zdaj taka, kot je bila in tudi tam so nas zelo lepo sprejeli. Na pokopališču, na grobniku tudi piše njegovo ime, čeprav je pokopan na Tajvanu, tudi piše, da je na Tajvanu pokopan. In vsi so bili zelo veseli, da smo se lotili tega snemanja, so nas zelo lepo sprejeli. Lepo, čestitke, se veselimo ogleda tudi te predstavitve na našem programu. Gospod Ciglar, eno so želje doktorja Janeža, ki jih je izražal, da ne želi priti v javnost, da ne razmišljajo o kakšnem procesu posebnem zanj iz njegovega življenja, tako skromen je bil očitno ponižen. Kaj si vi želite? To je njegova krepost, ki jo spoštujemo in cenimo. Mi pa imamo dolžnost, da v imenu tega dobrega naredimo kaj za to, da ga predstavimo ljudem kot tistega, ki nam lahko tudi zgled v teh naših časih. In je tudi tako zlo, kot je recimo doživljal on sam, se lahko spremeni v Bog blagoslov. Če sledimo tisti misli, ki jo Bog ima z nami in na njo odgovorimo. To je naša dolžnost. Čudovita zaključna misel za naš pogovor. Vi ste svojo željo v imenu društva že izrazili, tako da se vsem trem res zahvaljujem za vaš obisk v našem studiju in res v želji, da bi tudi ta naš pogovor pripomogel k temu, da bi se tudi v Sloveniji, v slovenski cerkvi, v srcih, v dušah, mišljenju Slovenk, Slovencev, kaj premaknilo in da bi, da rečem, kar proces za doktorja Janeža kaj napredoval. Hvala lepa še enkrat vsem in tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci, za vaše poslušanje.